Hej, lesni mi pa živijo. Jaz vas že prav srčno pogrešam. Obveščam vas, da v septembru začnemo že v ponedeljek, torej ta ponedeljek, 4.9. Od 7:30 do 9:30 se družimo, skupaj zabavamo, nekaj zaplešemo. Seveda, dobrodošle tudi še ostale sončice, katere bi rade zaplesale mečkan svoje boke, bom rekla, razbremenile, a ne, ker so skos nekak v isti poziciji, pa dajmo boke malce prevetriti, da bomo tudi bolj pretočne. Tako da, če želiš malce plesne zabave, te srčno povabim v tale moj čudovit Levitas tempel, kjer se tudi pleše, kjer v bistvu se res zabava in seveda tudi nekaj naredi za telo. Če si začutila, da bi rada eno spremembo na telesu, da bi rada večkrat fluidnost in pretočnost telesa, srčno dobrodošla na plesne vajbe, da se Energy Dance. Začnemo v septembru, tako da dobrodošla na brezplačni prvi poskusni vaji. Urnike si lahko pogledaš tudi na spletu www.levitas.si in jaz te res srčno pričakujem. Vita živjo!